primerjava kitajskega in našega tonerja. Stranka je razočarana prišla k nam po pomoč. Vsi tonerji so tiskali čisto blede in lisaste slike. Poglejte, kako slabo je tiskal moder tone. Oznaka cian. Na desnem listu vidite kitajska jajca. Ker je vse lisasto in ni pravega življenja v barvah. Na levi strani pa je v modri barvi stvar povsem drugačna. Modra barva je brez lis in otenki so pravi. Izpis kar želi. Ni zaston pregovor, kar plačaš, to dobiš. Tukaj si lahko od blizu pogledamo samo modro barvo. Razlika je očitna. Še vedno imamo pri nas najugodnejše cene za kvalitetne barvne tonerje. Zato ne odlašajte in še danes obiščite našo prenovljeno spletno stran www.svettermo.com in izkoristite količinske popuste.